Zelo sem vesel, da se MEPI širi med mladimi v Celju. Hkrati sem pa zelo ponosen, da lahko letos gostimo MEPI zlato podelitev priznanj. Meni je MEPI skozi vsa ta leta ponudil tako osebnostno rast, kot pa tudi skupinsko, ker sem spoznala ogromno novih prijateljev in smo se zelo dobro ujeli. MEPI mi je dal toliko, da še danes z ponosom vračam nazaj v to skupnost kot MEPI mentorca. Vesel sem, da lahko končno po teh koronskih časih praznujemo nekaj tako slavnostnega, kot je podelitev zlatega MEPI priznanja. 4. septembra 2021 smo po 3 letih čakanja ponovno obeležili uspehe naših MEPIjevk in MEPIjevcev. V Celju, ki je tudi najmlajša MEPI točka v Sloveniji, je na Celjskem gradu potekala slavnostna podelitev zlatih priznanj mednarodnega priznanja za mlade. Mlade in njihove zgodbe smo obeležili s podelitvijo kar 137 zlatih značk, ki sta jih podelila častni pokrovitelj, predsednik Republike Slovenije Borut Pahor in direktorica nacionalnega urada MEPI Andreja Anžur Černič. To je pravzaprav tista krona, ki jo udeleženec dobi po vrsto letih trdega in ustrajnega dela in osebnostne spremembe. Pomembno je, da se znamo v življenju ustaviti, pogledati nazaj in proslaviti svoje dosežke. In temu je bila namenjena ta prireditev ob prisotnosti več kot 500 udeležencev današnjega spektakla tu na Celjskem starem gradu v tem prekrasnem ambientu. Jaz si v bistvu lepšega zaključka enega tak zelo lepega obdobja podelitve zlatega MEPI priznanja ne bi mogla želeti. Zelo sem hvaležna, da sem dobila priložnost, da sem lahko samo prireditev tudi povezovala. Da sem bila lahko v bistvu zraven ljudi, ki mi veliko pomenijo in so mi ves čas stali ob strani in me podpirali. Hkrati se je bilo pa tudi zelo lepo vrniti nazaj na gimnazijo Celje Center, ki mi je dala res veliko. Na današnji prireditvi sem videla, da je pred nami svetla prihodnost, ker ti mladi so naše upanje. Gostiti zlato podelitev v Celju je za nas kot najmanjše MEPI mesto v bistvu neizmerna čast in tudi ogromna priložnost za to, da za ta program v Knežjem mestu naredimo še več, da zanj navdušimo še več šol in da tudi s pomočjo lokalne skupnosti, ki nas res lepo podpira, omogočimo to doživetje, ki za mlade predstavlja eno drugačno vstopnico v svet odraslosti, pa s to odraslostjo ne mislim prav nič drugega kot samo odgovornost, kajti to potrebujemo. Odgovorne mlade posameznice in posameznike, ki si znajo postavljati visoke cilje in visoke cilje na tak način, da to niso le njihovi cilji, ampak da so ti cilji postavljeni za dobro nas vseh celotne družbe.